pred leti je tukaj stal mogočen hrast. Posekal sem ga in iz njegovega lesa napravil prav to hišico in tudi tale balkon, na katerem sedaj sediva. Veš mi to, repec, kar zavidam ti jo. Krasno lego in prelep razgled ima. Zdaj pa le mrzila, kotnik! Prav, umaknite se!
Seveda sem razumel. Kar poskusil. Prime za ročico, zavrtiš, dvakrat, trikrat in... Tan, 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 tan. Daj ti! Zdaj bo vaš meč ustavil tok časa in nihče več ga ne bo moral izdreti. Končano je. Vrata te sobe bom dal za zidar, tako da nihče več ne bo mogel noter. Trdonja! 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 Švis! Oh, lačen sem, ampak vseeno si pogledal tega razboriteža. Ti si deseti, ko pade tvoja glava, je grafična moja žena. To bi obljubila. Tako dobro došel. Ho, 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 ho. Res je čudna. Aha! Čelo se je! Bum! Tresk! Bum! Lakotnik s močmi! Videti je resničen! Kaj pa vidi tako zjata? A mi nista videla bila na smučarijo! Ker v tečaj bi me utaknila! Kot da sem kot začetnik! Ima bom te pokazal! Pridem domov, se bom najprej dobro najedel in naspal. Oh, lakotnik! Se vidimo!